Drage dame in gospodje, obiskovalke in obiskovalci, godba Zgornje Savinjske doline. Dober večer. Zdaj, ko vas gledam iz odra, vidim, da ste še malo zadržani. Vam moram povedati, da imam strašno tremo, tudi zaradi tega, ker zelo, zelo spoštujem športnike. In da se bomo malce ogreli in vsi skupaj znebili treme. Dejmo močan aplavz za vse nastopajoče in za vse odlične športnike. Vam moram povedati, nisem komik, tako kot ste imeli lansko leto voditelja, ampak se bom trudila, da bomo uspešno prestali tole prireditev. So rekli približno tako dolgo, kot recimo gledate ali spremljate nogometno tekmo in še mogoče kakšen podaljšek več. Sem Andreja Petrovič in zdaj bi prosila prvo vrsto same imenentne goste, če lahko malce ostanete. Tu ni v scenariju, upam, da me Ivo Milovanovič ne bo kregal. Prva vrsta, če malo ostanete, da se malo gremo. A veste, kako morajo biti drzni in recimo vztrajni tudi športniki. Zdaj pa bomo naredili sledeče. Dvignite roke vsi v prvi vrsti. Gor, takole, ja. Pa se obrnite proti občinstvu. Dajte narediti, tako, proti občinstvu. Zdaj pa se bomo skupaj naučili ploskati. Na moj znak. 3, 4, zdaj da naredimo pravo štimango. To je bilo malce za energijo. Hvala lepa, drage dame in gospodje iz prve vrste. Se vas ne bom več mučila in seveda še enkrat dobrodošli. Tretjič smo se zbrali v športni dvorani Mozirje, da nagradimo naše športne junakinje in junake. Tudi letos smo morali vložiti kar veliko naporov, da smo izbrali najboljše. Konkurenca je bila res imenitna. Ponosni smo lahko, da imamo olimpijce, evropske prvake, zmagovalke in zmagovalce svetovnih pokalov, državne reprezentante in celo vrsto klubov in društev v vseh 7 občinah, ki uspešno tekmujejo tako na lokalni kot državni ravni ter v tujini. Prav je, da na začetku povem, da smo tudi tokrat izbirali in izbrali na 3 načine. Z glasovanjem v Savinjskih novicah in na naši spletni strani športnik Zgornje Savinjske doline. Odločilni so bili glasovi članov komisije za izbor športnikov iz vseh 7 občin, ki so jih imenovali županja in župani. In lahko rečem, niso imeli enostavne naloge. Prepričani pa smo, da so izbrali pošteno in da bodo domov odnesli lepe pokale, res najboljši. Preden gremo s prireditvijo naprej še en podatek. O pokalih tudi posebnost, da se je organizator Ivo Milovanovič odločil, da v tej dolini gozdov in lesa izdelajo le te, prav iz nam vsem toplega in simboličnega materiala, ter v preprostih oblikah, ki vsakič z napisi in logotipom prireditve Športnik predstavljajo tudi simbole športa, gibanja in zdravega življenja. Tudi za to gesto en močan aplavz. Prav je tudi, da se v imenu organizacijskega odbora, ki ga tradicionalno vodi Ivo Milovanovič, zahvalim vsem vodcom občin, donedavnim in sedanjim županjama in županom in seveda našim pokroviteljem, ki so prispevali pomemben delež denarja ter sploh omogočili izvedbo obsežnega projekta in izpeljavo te čudovite prireditve. In zdaj je čas, da začnemo. Prosim trenutnega koordinatorja županov Zgornje Savinjske doline, gospoda Iva Suhoveršnika, župana občine Mozirje, za slavnostni nagovor. Prav lep pozdrav kolegici županji, kolegi župani. Prisrčen pozdrav športnicam in športnikom, še posebej tistim, ki boste danes prejeli posebne nagrade. Pozdravljam vse goste in vse, ki nam je blizu športna dejavnost. No, prav v teh dneh nas naši ljubi športniki še posebej razveseljujejo. Naša Slovenija gotovo najbolj ploska takrat,
kadar športniki zmagujejo. To je tisti pravi dogodek, ki nas povezuje in veseli smo, ponosni smo na vse, ki zmagujejo in dajejo prepoznavnost, tako v naši domovini, kakor tudi širše. Seveda pa je vsako ploskanje, vsaka zahvala in čast posebej tem, ki prejemajo nagrade. Če vprašamo male šolarje, kateri predmet je najljubši? Včasih je bil gotovo športno vzgoja, telovadba, kakorkoli smo že to imenovali, no danes je že malo v dvomih, večina res je za šport, ampak nekaterim pa paše kaj drugega. Kakorkoli, šport nas povezuje. In danes smo zbrani tukaj v Zgornji Savinjski dolini, ko želimo posebej poudariti, da smo veseli naših športnikov, ki nas zastopajo v naši domovini in tudi širše. Zavedamo se, da je za šport potreben talent, še bolj pa tisto delo, včasih kar garanje. In vesel sem, da danes športnice in športniki, ki ste bili izbrani po komisiji, prejmete nagrade, prejmete priznanje. Zahvaljujem se gospodu Milovanoviču, ki vodi svojo ekipo in pripravi tale čudovit dogodek. Prepričan sem, da bo ta zadeva kar tradicionalna. Vesel sem, da komisije delajo dobro, včasih se verjetno kar težko odločiti, in vesel sem, da se je nas kar v lepem številu zbralo tukaj tale večer in da bo res prijeten, vesel večer. Še enkrat dobrodošli, vsem pa, ki prejmejo priznanje, iskrene čestitke. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod župan. Ob razglasitvi najboljših športnic in športnikov so si prireditelji zastavili tudi nalogo, da se na vsaki prireditvi predstavijo domači glasbeniki. Slišali ste že godbo Zgornje Savinjske doline, zdaj pa se bodo predstavili pevke in pevci osnovne šole Gornji grad. Dirigentka tega simpatičnega zbora je gospa Eva Stvarnik. Okay.
Bravo, naši odlični pevci in pevke z osnovne šole Gornji Grad. Zdaj pa je čas, da začnemo s proglasitvami za leto 2018. Naj samo dodam, da smo dobili rekordno število glasovnic. Verjeli ali ne? Samo 8 manj kot 1000. Bravo! Najprej bodo prejeli priznanja tisti, ki so jih predlagali člani komisije. Gre za posebne dosežke. Na oder vabim novo županjo občine Rečica ob Savinji, Nušo Rebernik. Letos bomo podelili 3 priznanja za posebne dosežke. Na oder vabim športnico in športnika Bernardo Čeplak Poznič Berni, Erika Rosensteina in Sama Supina. Veliko bi lahko povedali o letošnjih nagrajencih, a vsakem le na kratko. Gospa Bernarda je izredna tekačica na dolge proge, maratonka in ultramaratonka. Je mama, žena in pripadnica slovenske vojske, ki jo pri njenem športu v celoti podpira. Teče od januarja do decembra. Dolgo bi lahko naštevali njene letošnje nastope in vrhunske dosežke. Sama je najbolj ponosna na osebna rekorda na 10 in 21 kilometrov in na 2 zaporedni zmagi na domačem polmaratonu Savinja na 21 kilometrov. Omeniti velja 5. mesto na maratonu Radenci, 16. mesto na Ljubljanskem maratonu v absolutni konkurenci in seveda zmago v njeni kategoriji ter zmago na vojaškem svetovnem prvenstvu v maratonu v Bejrutu v Libanonu. Berni, čestitamo! Še en močan aplavz, prosim. Erik Rosenstein, sicer diplomirani inženir tehnologije prometa, je kolesar, ki se nikoli ne utrudi. Letos je zaslužil priznanje za naslov evropskega prvaka v vožnji na 12 ur. Vas zanima dosežek? Prevozil je 484 km, povprečna hitrost 40 km na uro. Ponosen je tudi na rekord trase dirke po Sloveniji. 1221 km je prevozil v 35 urah in 15 minutah. Tudi njemu iskrene čestitke.
Naš tretji nagrajenec za posebne dosežke je dolgoletni alpinist. To je Samo Supin. O gospodu Supinu govorijo številke. Pleza 35 let. Za njim je več kot 3000 vzponov. 77-krat ima naziv prvenstveni. Pohvali se lahko 401 vzponom v zeledeljnih slapovih in še in še. Skratka, gre za velemojstra plezanja, ki si vsako leto zastavi nove in nove cilje. Savinjske Alpe so bile tudi letos njegov drugi dom. Iskrene čestitke! Še nasmešek za fotografe, za spomin na ta lep večer. Iskrene, iskrene čestitke. Podelili smo torej prva priznanja. Čast imam predstaviti zdaj posebno glasbeno gostjo. Vedno je energična, polna energije, simpatična, zgovorna in morda vam bo malo kasneje zodra podala ali pa takole posredovala tudi 5 poljubčkov. Tudi ona je odlična športnica. Pred časom je celo smučala, sankala ali pa drsala tudi v Dolomitih. Pozdravimo jo. Z nami Tanja Žagar. Takole, draga Tanja, zdaj prihaja. Dajmo močan aplavz za našo simpatično Tanjo. Tanja, zdaj rekla sem, da si ti odlična športnica. Ponavadi začneš dan tako, tvoj mali sinček je tako priden, ne? Ampak rekreirati se pa moraš z njim, pa tudi s svojim partnerjem. Kaj ponavadi zjutraj počnete? Delate počepe, sklece, prevale v posteli? Najprej en lep dober večer vsem skupaj. Še posebej seveda vsem športnicam in športnikom, zjutraj plešemo. To je to. Plešete in pojete, ampak recimo, če bi pa ti zdaj izbrala eno zvrst športa, kaj bi izbrala? Nogomet. Zakaj pa? Ja. Kje se nogometaši? Dejmo močan aplavz. Zdaj imate že novo kandidatkino v svojih vrstah. Zato, ker ja bom kar povedala tako, kaj je, ker so mi pač nogometaši všeč. Fajn, zgledajo, pa še postavni so. Tanja, vedno znova rada prideš v Mozirje. Vem, da te lepo očara tudi mozirski gaj, čarobne lučke so zdaj na ogled. Ja, pa rada grem povsod po naši lepi deželi, sej povsod lepo. Tudi tukaj sem že večkrat bila, ampak zdaj pa že nekaj časa res ne. Tako da sem veselem počaščena, da sem lahko nocoj na vaši prireditvi. Hvala za povabilo. Dame in gospodje, Tanja Žagar. Najprej vam bom zapela eno tako malo bolj romantično, ker vam je športnikom lepo pri tem, kar počnete, ker je meni tudi v glasbi zelo, zelo lepo. Ne boste verjeli, bom zapela eno pesem z naslovom Lepo mi je. Se nič ne zgodi, se dokler ljubezen spet srca ne najde in pesem rimo dobi. Kaj jutri bo, le kdo ve, ko ta je trenutek za naju. Lepo mi je, misliš na me, ker vem, da rad me imaš. Le ti me poznaš, ko skupaj sva se svet vrti le za me, srce pa čuti najlepšo pomlad. Lepo mi je, ko nežno me objameš, ko brez besed mi poveš. Jaz ljubim te, veš, se včasih zdi, kot da bi lebi sanje, ki skupaj sanjava jih jaz in ti. Lepo
včasih sreča kam drugam zavije, ko da se malo boji. Vse, dokler ljubezen spet srca ne najde in pesem rimo dobi. Misliš na me, ker vem, da rad me imaš, le ti me poznaš, ko skupaj sva, se svet vrti le za me, srce pa čuti najlepšo pomlad. Lepo mi je, ko nežno me objameš, ko brez besed mi poveš, jaz ljubim te, veš, se včasih zdi, kot da bi lebi sanje, ki skupaj sanjava jih jaz in ti. Lepo mi je, ko nežno me objameš, ko brez besed mi poveš, jaz ljubim te, veš, se včasih zdi, kot da bi lebi sanje, ki skupaj sanjava jih jaz in ti. Se včasih zdi, kot da bi lebi sanje, ki skupaj sanjava jih jaz in ti. Naša odlična Tanja Žagar, a vam je lepo? A vam je lepo? A vam je lepo? A vidite, kako so športniki glasni? Dejmo en aplavz za naše odlične športnike, ki lepo sodelujejo. Tako je zdaj prepevala tudi Tanja Žagar, lepo mi je. In veliko krat se moramo ljudje v življenju ustaviti, pa reči recimo sočloveku, lepo mi je, pa rad te imam, pa recimo vzel si bom čas tudi, če ne zdaj, pa prihodnje leto. Čas je, da razglasimo naslednjo kategorijo najboljših. Prosim, da se mi pridruži gospod Jože Jelen, član komisije za izbor športnikov. Izvolite. Hkrati vabim, da se mi na odru pridružijo predstavniki smučarsko-skakalnega kluba BTC Ljubno, namizno-teniškega kluba Savinja iz Luč in ženskega odbojkarskega kluba Mozirje. Vsi predstavniki kar pogumno na oder, da lahko razglasimo tudi rezultate. Tretje mesto so osvojile odbojkarice kluba iz Mozirja. Dekleta uspešno nastopajo v drugi državni ligi in se lahko pohvalijo šestim mestom v sezoni 2017-2018. Iskrene čestitke. Drugo mesto so si tokrat priborili namizno-teniški igralci kluba Savinja iz Luč. V zahtevni prvoligaški konkurenci v sezoni 2017-18 so osvojili visoko peto mesto. Čestitamo! Prvo mesto so tudi tokrat osvojili skakalci iz Ljubnega. Z izjemnimi posamezniki v vseh kategorijah so si priborili zelo spoštovan naslov absolutnega zmagovalca med slovenskimi skakalnimi klubi. Čestitamo!
Iskrene čestitke najboljšim ekipam za leto 2018. Lahko povem, da so tudi naši godbeniki letos v izredni formi. Njihov nastop je posredno povezan s smučarskimi skoki. Slišali bomo skladbo Planica. Morda bomo v prihodnje slišali tudi skladbo Skakalnici na Ljubnem. Naj povem, da bodo odlični godbeniki imeli prav v tej športni dvorani v Mozirju 19. januarja prihodnje leto svoj tradicionalni koncert in že zdaj prijazno vabeni, da jih pospremite seveda na njihovem koncertu. Dirigent godbe na Pihala Zgornje Savinjske doline je Tomaž Podlesnik. Tomaž, vam moram priznati, da tole bilo pa več kot odlično. A lahko godbeniki pa godbenice še enkrat ostanete, prosim? Tole ni v scenariju, ker ste odlično odigrali tole in da boste res v svoje vrste privabili številne obiskovalke in obiskovalce na vaš koncert, bom še enkrat naredila reklamo 19. januarja prihodnje leto, boste ponovili samo refren. A lahko? A lahko? Vi boste pa dali ritem. Gremo ploskat, ker dejte vi začet, ja? Gremo? Nas bodo ujeli. Bravo! Zdaj pa se res vidimo na vašem koncertu 19. januarja prihodnje leto. Dame in gospodje, smo že pri razglasitvi najboljše pri mlajših športnicah. Na oder vabim župana občine Ljubno ob Savinji, Franja Naraločnika.
Moram povedati, da je bila konkurenca izredno izenačena. Manca Suhovršnik in Maja Marolt sta bili hudi tekmici. Odločale so malenkosti. Na koncu je zmagala odbojkarica, članica državne reprezentance, ki je svojim klubom Kalcitom iz Kamnika osvojila drugo mesto v državnem prvenstvu in pokalnem tekmovanju. Žal, Katja Mihalinec ni danes z nami, ker je svojo ekipo v Novi Gorici, bo pa to priznanje prevzela njena mami. Iskrene, iskrene čestitke! Mami, bom pa vas pa vprašala, veste kaj, drugače bi morala Katjo, kako recimo družina spremlja tako vrhunsko športnico? A je treba kaj drugače kuhati kot za vas? Kakšen je recimo bioritem? A kaj trenirate zraven? Se morate kaj športno udejstvovati? Če celo življenje se že športno udejstvujemo, pa sodelujemo z odbojko, z tudi prehrano, včasih je potrebna kaj drugačna, ampak to zdaj že tudi sama se urjaja. Se pa splača. Še enkrat iskrene, iskrene čestitke in hvala lepa tudi gospodu županu. Veste, kaj me zanima? A morda poznate izraz zakantaj? Kaj pomeni to? Kaj pomeni zakantaj? A bo se zapeli zdajle? Ha? Vse, če ne poznate besedila, lahko pa malo zabrundate, ni nobenega problema. Z nami še enkrat Tanja Žagar. Hvala. Preden vam to zame za kantaj zapojem, sam še nekaj vam moram povedati. Mogoče bom dobila aplavz. V srednji šoli sem bila najšportnica razreda. En tak lep spomin. Tako da mi je kar šlo, no. Zdaj pa je čas spet za glasbo. Zame za kantaj. Gremo mal na morje. Bil je zvočen dan, šla sem v Piran, trito na obalo. Kar naenkrat pa sem zagledala njega s kitaro. Je na barki stal, nežno zakantal, pesem le za me, z njo srce začaral. Lep mi je Istrijan, z njo srce začaral, lep mi je Istrijan. Zame zakantaj, serenado sai, che bella, bella notte sta maie. Zame zakantaj, na chitarra stai, najboja barca siva, siva se. Pače z 8 let, sama zato spet, brito na obalo. Kar naenkrat pa sem zaslišala tisto kitaro. Je na bari stal, nežno zakantal, pesem le za me. Skrila se romanca v najinje Piran. Skrila se romanca v najinje Piran. Zame zakantaj, serenado sai, che bella, bella notte s nama je. Zame zakantaj, na gitaro sai, naj tvoja barba siva, siva se. Zdaj pa, drage športnike, športnike, če ste za... Glasbeniki seveda tudi. Zame zakantaj, serenado vstaj, che bella, bella notte stava je.
la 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 la, gremo da me. La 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 la. E bella bella notte sta Maria. Beva sportiti. La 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 la. Gremo faglie. La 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 la. Vai poi a barca, viva, viva sei. Odlična Tanja Žagar. A bi jo še radi videli na odru? Seveda bo prišla brez skrbi. Nadaljujemo s proglasitvijo najboljših mladih športnikov. Tudi v tej kategoriji izenačen boj prav do zadnjih dni glasovanja. Čopar, Napotnik in Mogel so, kot pravimo, dihali za ovratnik zmagovalcu. Na oder vabim župana občine Nazarje, Mateja Pečovnika. Najboljši mladi športnik za leto 2018 je Nejc Naraločnik. Nejc se lahko pohvali kar s tremi mladinskimi naslovi v alpskem smučanju, v veleslalomu, super veleslalomu in smuku. Iskrene, iskrene čestitke! Če Nejca ni danes z nami zaradi objektivnih razlogov, lepo prosim predstavnika ali pa tistega, ki mu je najbližji, da pride zdaj po priznanje. Lepo prosim. Kar nekdo, no, lepo prosim. Franci Kotnik, oziroma boste vi, gospod župan, hvala lepa. Dajmo en aplavz za župana, ki zdajle bo imeno gospoda, gospodiča Nejca, prevzel to priznanje. Hvala lepa. In spet smo pri glasbeni točki. Pevke in pevci z osnovne šole Gornji Grad so pod vodstvom Eve Stvarnik pridno vadili za to prireditev, ker pravijo, da jim je v veliko čas nastopiti prav tukaj v Mozirju. Pozdravimo jih še enkrat. Yeah.
prijatelj moj, zapomni si, da problemi si, kot balončki so le. Puf in glej se zlahka, zlahka predre, puf in glej se zlahka, zlahka predre, puf in glej se zlahka, zlahka predre, predre. Zgornja Savinjska dolina je vse bolj znana in priznana po organizacijski strani. Vse več je odmevnih prireditev, ki iz leta v leto privabi izjemne športnike in številne obiskovalce. Savinjski maraton je eden od teh dokazov. Prireditelji smučarskih skokov na Ljubnem dobivajo najvišja mednarodna priznanja. Na oder vabim župana Luč, Cirila Rosca. Letošnje priznanje za najboljšega prireditelja dobi organizacijski odbor smučarskih skokov na Ljubnem. Imenitno so pripravili tekmovanje za svetovni pokal za skakavke. Iskrene, iskrene čestitke, na oder vabim njihovega predstavnika. Še enkrat iskrene, iskrene čestitke. Pravijo, da v športu ni uspeha brez sloge in tovarištva. In to velja tudi za glasbenike. Zdaj boste slišali eno posebno točko. Verjeli ali ne, sploh niso veliko vadili, ampak samo nekaj minut pred tem nastopom. Z nami seveda odlične pevke in pevci z osnovne šole Gornji Grad in Tanja Žagar. Zdaj, mi predvidevamo, da športniki tudi radi delite poljube, ne? Zato smo eno tako pesem zbrali. En, dva, tri, štir, a! Čega in deke to vsaki mi zavidajo, zelena bodo kako jabolka. In deke to vsaki mi zavidajo, zelena bodo vsa. Danes rožni dan praznuješ, s čim naj te razveselim. Ves dan že o tem razmišljam, ves dan, ki so se drži. Krilo bom oblekla, usta bom našmigala, petljo bom lase pripela in te presenetila. A, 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 pet poljubov sladkih zdaj ti podarim, vsi naj naj upirijo, pa naj lička tvoja enega na nos, pa na usta da boš tus, pet, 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 pet poljubov sladkih ni boš vrni v ti. In morda še kakšnega, in dekleta vsaki mi zavidajo, zelena bodo kakor jabolka. In dekleta vsaki mi zavidajo, zelena bodo vsa. Mini krilo bom oblekla, usta bom našmikala, petljo bom na se pripela in te preseliti. Ki zdaj ti podarim, vsi naj naj upirijo, pa na lička tvoja enega na nos, pa na usta da boš tos, pet, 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 poljubov sladkih mi boš vrnil ti. In morda še kakšnega, in dekleta vsaki mi zavidajo, zelena bodo kakor jabolka, in dekleta vsaki mi zavidajo, zelena bodo.
vsa, zelena budo vsa, zelena budo. Še enkrat močan aplavz za Tanjo Žagar in odlične pevke in pevce z osnovne šole Gornji Grad. A veste, da sem zdaj v eni dilemi, če mi boste pomagali. Kolikokrat se Slovenci ponavadi poljubimo? Dvakrat ali trikrat? Trikrat, ker od zdaj naprej se bomo pa petkrat, ne? Glede na to, da se bližajo božično novoletni prazniki, petkrat. Torej, pet poljubov. A ste za to? Pet poljubov. Gremo naprej mi z našimi priznanji. Res veliko ljudi je v dolini, ki si zaslužijo, da dobijo priznanje za dolgoletno volontersko delo na področju tekmovalnega športa in rekreacije. Komisija je imela zahtevno delo. Večkrat so dolgo tehtali predloge in se na koncu odločili za gospoda Iztoka Beneteka. Prosim letošnjega nagrajenca in predstavnika našega stalnega pokrovitelja, predstavnika družbe Savinjske novice gospoda magistra Francija Kotnika, da se mi pridružita na odru. Gospod Iztok je aktiven na športnem področju skoraj 50 let. Začel je pri mozirskem TV Partizanu kot športnik, kasneje kot trener in funkcionar. Sodeloval je pri izgradnji igrišč za mali nogomet in košarko, kakor tudi pri izgradnji smučarske vlečnice. Bil je ustanovitelj košarkarskega kluba, nogometnega kluba v Mozirju, vodi občinsko nogometno ligo. Bil je tudi član izvršnega odbora nogometne podzveze Celje, dolga leta je sodeloval tudi v različnih komisijah in odborih te organizacije. Opazen je tudi njegov prispevek na področju rekreacije, vodil je tudi regijsko tekmovanje specialne olimpijade. Za svoje delo je dobil številna priznanja tako na državni kot lokalni ravni. Gospod Iztok, iskrene čestitke! Najprej hvala lepa naši simpatični voditeljici za tako lepo predstavitev mojega dela. Seveda pa najprej posebna hvala komisiji oziroma organizatorjem za nominacijo in pa vam za ta prijeten aplavz. Res je bilo precej dela ob reku naj mojih najlepših letih, ampak ni mi žal. Na tisoče ur in kilometrov sem opravil, predvsem je bilo to na področju nogometa. Marsikir očka v naši dolini lahko zdaj reče ponosno svojim otrokom ali pa celo vnukom, jaz sem pa igral v slovenski nogometni ligi. Prav posebej sem še vesel, da ta nogometna igriša, ta infrastruktura, ki smo jo takrat zgradili, ne sameva. Zelo mnogo se dogaja, zanimive tekme se zopet dogajajo v Mozirju, v zadnjem času tudi na Ljubnem. Zato aplavz tudi tem novim nogometnim zanesenjakom. Hvala lepa. Iskrene čestitke še enkrat. Nadaljujemo s priznanji. Zdaj so na vrsti najboljše športnice. Tudi v tej kategoriji izjemna konkurenca. Olimpika, alps smučarka Tina Robnik, bronasti na svetovnih prvenstvih, kolesarka Hrastnikova in lokostrelka Gutmanova, zmagovalka evropskega pokala Hrastnikova, državni prvakini Hrastnikova in Gutmanova in še bi lahko naštevali. Na koncu mrtvi glasovalni tek Hrastnikove in Robnikove in odločili so glasovi komisije. Ta je odločila,
Malce počakajte. Na oder vabim županjo Solčave, Katarino Prelesnik. Dame in gospodje, razglašam za športnico leta Zgornje Savinjske doline 2018 Moniko Hrastnik. Iskrene čestitke, Monika, zdaj vprašanje, tisto klasično, ste pričakovali to priznanje, malo potihem, recimo vsak športnik in športnica pričakuje, recimo, da ga bodo v kraju opazili. Ja, najprej hvala lepa vsem za glasovanje ter celi Zgornji Savinjski dolini za podporo, drugič pa ne moram reči, da sem ga pričakovala, ampak rezultati so letos bili res vrhunski, tako da hvala. Pa želeli ste ga, ne, na nek način. Poškodba je kaj zdaj s tem? Sem še na rehabilitaciji, nisem še začela s treningi, upam pa, da bom kmalo. Držimo pesti. Povejte mi še, kakšni so zdaj načrti za prihodnje leto, kje vas bomo lahko spremljali? Lahko že na prvi dveh dirkah v Mariboru, ko je evropski pokal pa svetovni pokal. Dobro. To mi še povejte zdaj čisto za konec, preden greste dol z odra. Kje se splača recimo kolesariti tukaj v Zgornji Savinjski dolini za vse tiste, ki ne poznamo preveč dobro vaših krajev, da naredite tudi malo promocije? Cela Zgornja Savinjska lepa, tako da lahko se začne že kar tukaj. Bravo. Iskrene čestitke še enkrat. Zdaj pa še enkrat z nami pojoči učenci iz Gornjega grada in njihova dirigentka Eva Stvarnik. Crazy way to choose to be, tell you why, just like the
Spoštovane in spoštovani, nadaljujemo z zadnjo razglasitvijo. Na vrsti je podelitev priznanj najboljšemu športniku. Priznati moramo, da je bil tudi v tej kategoriji hud boj, vendar ne za zmagovalca. Nogometaš Antonio Mlinar de la Meja, atlet Jan Kramer in strelec Franček Tiršek, dvakratni zmagovalec, morajo tokrat priznati premoč mlademu šampionu, smučarskemu skakalcu. Na oder vabim župana občine Mozirje, Iva Suhveršnika. Ja, seveda, naš mladi smučarski šampion, olimpijec Timi Zajc, je športnik Zgornje Savinjske doline za leto 2018. Timi, iskrene čestitke, lani najboljši pri mladih, letos pri članih. Se vas ne bom vprašala, če ste pričakovali to priznanje, konec koncev. Najboljši ste, a je tako? Hvala. Še godbeniki vas zdaj pozdravljajo. Povejte mi, kdaj ste začeli pravzaprav se ukvarjati s tem športom? Kdo vas je navdušil? Ukvarjal sem se začel s petim letom, navdušil me pa oče, ki je tudi sam včasih skakal. A vas je kaj strah višine? Zdaj ne. Mislim pa, da ko bo prišle še večje skakalnice, pa da malo strahu bo. Vedno se sprašujem, kaj takrat razmišljate, preden se spustite dol po skakalnici? Ja, najboljše je, da ne razmišljaš nič, ampak moraš paziti, da ne pridejo kakšne napake zraven. Leto ste praktično najboljši, zdaj v pričakovanju novoletne turneje. Kaj si želite, kaj imate v načrtu? Ja, v načrtu imam uvrstitev v finale na vseh štirih tekmah in pa seveda kakšno uvrstitev med 10. Bravo, iskrene čestitke. A veste kaj? Še nekomu bomo zdaj močno zaploskali. Jošt in Sara, pridita k meni še enkrat na oder. To sta bila dva, ki sta pomagala podeljevati priznanje. Dejmo en močan aplavz tudi za Jošta in Saro. Bravo! A sta vidva tudi športnika? Ja. Kaj si ti? Košarkaš. Košarkaš, v redu, kaj pa ti? Odbojkašica. Dejmo še enkrat močan aplavz. Veliko uspehov tudi vnaprej. Srečno. Zdaj pa, preden se poslovimo, seveda je rekla Tanja Žagar, ma jaz moram v Mozirju še eno zapeti. Sicer bi jaz izbrala kakšno posebno glasbeno željo, ker moram priznati, vse njene pesmi so balzam za dušo in srce. Če je človek vesel, jih posluša, če je žalosten, jih tudi posluša, ampak nekaj posebnega so. Tanja, hitro na oder, a si se lepo danes počutila v naši družbi v Mozirju, povej iskreno. Ma počutila sem se krasno, pa preden se tudi jaz od vas poslovim, no, bi rada vsem vam športnice in športniki iskreno čestitala za vaš trud, za vašo vztrajnost, za vaše cilje, ki jih imate, za vaše uspehe, pa poleg tega, da čestitam vam, čestitam tudi vsem vašim družinam, staršem, trenerjem, ki vas podpirajo in ki vam stojijo na poti pač ob strani, da lahko počnete to, kar radi počnete in da ste pri tem uspešni in vam želim vse najlepše tudi v prihodnje in ostanite carice in cari. Povej mi, Tanja, zdaj imaš v načrtu za prihodnje leto kaj posebnega, kakšno novo skladbo, video spot, lahko te spremljamo na Facebooku, na spletni strani. No, če smo ravno pri novih skladbah, ravno danes je šla moja nova pesem z naslovom Pet do polnoči in jo bom decembra sploh veliko prepevala, no in od danes naprej, sicer pa snemam nove pesmi, tudi ostale in v naslednjem letu izdajam novo ploščo. Se veselimo, dame in gospodje, Tanja Žagar. Hvala. Zdaj se bomo pa tako zmenili. Ste mogli kar dost ploskati, ne? Da ne boste preveč utrujeni, da vas še jaz zdaj preveč ne izmučam, nič kaj preveč zdaj početi.
lahko tudi malo zaspite vmes ali pa zadremate, če vam paše, je prav? Ni problema, kot da me ni, kot da me ni, ampak malo morate pa vsem takole pogledati na oder, ko bom pa jaz tako naredila, pa cela dvorana ploska glasno in jasno, a velja, smo zmenjeni. Ko pa naredim tako, pa imate pauzo, takrat ne rabite nič delati, spet malo. Dajmo probati, glasba, prosim, zdaj. Noč je prava dozava, pa bo za nas, ki ljubimo, se ljubimo. Kaj bo jutri, to še daleč, daleč je, ljubi zdaj, uživaj zdaj. Smeh na licu, smeh v srcu naj žari, saj tvoje, res lepo je. Naj se zasliši, naj se zapoje, naša pesem zdaj. Mora noč je za mene, je za tebe, je za nas. Daj bo, kar bo, jo meni, jo meni, jo teo. Ta mora noč, nič ne čaka, kar takoj se že odpre. Da zaljubim se, da pozdravim se, začuvim, kaj vrednje je. Noč je prava dozava, pa bo za nas, ki ljubimo, se ljubimo. Ma kaj bo jutri, to še daleč, daleč je. Ljubezen daj, uživaj zdaj. Smeh na licu, smeh v srcu naj žari. Saj vzvoje, res lepo je. Naj se zasliši, naj se zapoje, naša pesem zdaj. Ta mora noč je za mene, je za tebe, je za nas. Daj bo, kar bo, jo meni, jo meni, jo teo. Ta mora noč nič ne čaka, kar takoj se že odpre. Kje ne mogo me daši, da vas vidimo. Tako da bi vse začuli, kaj življenje je. Pa naj se za nas. Najlepša hvala vam, pa vse lepo vam želim. Srečno! Moment. Ne bo se šla z odra. Povabil bom še dve simpatični dami, sicer Andrejo, pa Heleno. Prosim, če lahko prideta na odr. Ena rada poje, druga rada govori, tretja rada komandira. Drage dame, hvala lepa za vaš prispevek. Gospod Vili Krajnc, ki je moja desna roka, oziroma moja leva in desna roka, bo prišel meni pomagati mal. Izvoli, Vili, tudi njemu aplauz, veliko je naredil za to prireditev. Zelo kratko. Damam bi pravzaprav moral dati savinjski želodec, ampak to pa je, ni lepo, da daje ženskam. Zato bomo dali rožice pa kapice za spomin. Vsem pa hvala lepa, da ste prišli. Župani, drugo leto se spet oglaziva pri vas, spet bomo, kako se že ti smo reče, dogovarjali se. Ne? Športniki, hvala lepa, da ste prišli. Čestitke najboljšim z željo, da še naprej ponesete dober glas z Gornje Savinjske po svetu.
Vam, mladi športniki, želim, da bi enkrat stali na tem odru, vsem skupaj pa želim lepe praznike. Hvala lepa, Vili, tvoja naloga je, da daš rožice pa kape, jaz bom delil pa polubčke. Ne, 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 ti nimaš polubčkov. Stran. Hvala lepa. Pet bi jih moral dati, ne? Sam je tam en gospod. Izvoli, Vili, ti bi se polubilo, rožce je treba dati, rožce. Izvoli, Tanja. Pa še tole. Ta bo vse samo sadrli. Hvala lepa vsem, ampak ni še konec. Jasno, tako kot je to vse posod, ima zadnjo besedo dama. En aplauz za Iva Milovanoviča, večni šarmer. Torej, preden se zares poslovimo, mi dovolite, da se v imenu organizacijskega odbora, ki ga je vodil Ivo Milovanovič, najprej zahvalim za sodelovanje županjama in županom, pokroviteljem, podjetjem. Hvala lepa in čestitke. Posebna zahvala članom Komisije za izbor športnika leta 2018, Primožu Jelšniku, Franju Pukartu, Jožetu Jelenu, Rajku Rudniku, Rajku Pintarju, Tomažu Pečovniku, Tomiju Stankoviču in Viliju Krajncu. Hvaležni smo občini in osnovni šoli Mozirje ter upravljavcem športne dvorane, v kateri je nocojšnja prireditev. Hvala lepa. In moram še nekaj reči. Hvala lepa tudi vaši in moji ekipi VTV, vaši televiziji Velenje, ki celotno prireditev danes tudi snema. Hvala lepa tudi vsem nastopajočim, vam spoštovane obiskovalke in obiskovalci, in verjamem, da se vidimo prihodnje leto na četrti prireditvi. Vesele božično-novoletne praznike, veliko miru in ljubezni. A lahko malce ostanete za konec, če smo tako začeli prireditev, ker bodo zdaj tisto udarno zažigali in takole zaigrali godbeniki Zgornje Savinjske doline, ki vas še enkrat vabijo 19. januarja prihodnje leto na njihov slavnostni koncert. Mozirje, srečno!